Harmonikarski orkester glasbene šole Risto Savinžanec je v začetku novembra dosegel izjemen uspeh, ki predstavlja krono delovanja orkestra. Z nastopom v Pragi na Mednarodnih dnevih harmonike 2019 so v kategoriji Harmonikarski orkestri 12 osvojili prvo mesto. Orkester na Žalski glasbeni šoli deluje praktično že od ustanovitve šole, to je 60 let, ustanovil pa ga je takratni učitelj harmonike Marjan Kozmus. Orkester danes z izjemnim pedagoškim pristopom do učencev zelo uspešno vodi profesorica Natalija Ermakova. Zmaga v Pragi pomeni za glasbeno šolo Risto Savinžanec izjemno potrditev uspešnega dela učiteljev. Pomeni pa tudi promocijo občine Žalec in Slovenije. Mlade glasbenike je na tekmovalnem nastopu podprla tudi veleposlanica Republike Slovenije na Češkem Tanja Strniša. Kot solistka se je pod mentorstvom profesorice Melite Esigaribija Vida Santi skupaj z orkestrom predstavila tudi pianistka Ema Oblak.